Spoštovani gledalci, drage gledalke, spoštovani poslušalci in poslušalke, vse vas lepo pozdravljam in vsem zaželim blagoslovljenih božičnih in tudi novoletnih praznikov. O božičnem prazniku se želimo posebej spomniti resnice, da je Bog postal človek iz ljubezni do nas. Bog je svet tako ljubil, da je svojega edinorojenega sina poslal med nas, ga poslal, da postane ubog človek, otrok za nas, da nas kot takšen nagovori svojo veliko ljubeznijo. Vprašajmo se, kako sprejemamo to Božjo ljubezen. Se zavedamo resnice, da nas Bog ljubi, da nas Bog sprejema, da nas Bog blagoslavlja. Veliko krat bomo v teh božičnih dnevih stali ob jaslicah. Pomislimo, da novorojeno dete, ki svoje ročice drži narazen, ali kasneje to dete, ko odraste, na križu objame v svet, želi objeti tudi nas, želi prinesti blagoslova in tudi pomoči v naše življenje tam, kjer najbolj potrebujemo njegovega dotika. Povabim vas, poslušalke in poslušalci, gledalci in gledalke, da morda postojite ob jaslicah, da morda pomislite, kako vse to, kar zremo, ni samo neka lepa podoba davne preteklosti, ampak je resničnost, ki se sklanja k nam. Bog te ljubi. Bog te ljubi kot otroka, kot sina, kot hčer in želi v tvoje življenje, tvoje srce prinesti polnost te ljubezni. Okušaj to ljubezen, ko stojiš ob jaslicah. In ljubezen, ki se sklanja k tebi, tudi ti ne zadrži zase. To srce podeli svojimi najbližjimi. Ponesi to ljubezen v svet, kakor so pastirji odnesli sporočilo: dete nam je rojeno, sin nam je dan. Pomisli, tudi ko stojiš ob jaslicah, da Gospod prihaja zato, da bi na ves svet stopila ta njegova ljubezen, preplavi ta svet z njegovo ljubeznijo. In ti, sestra in brat, si tisti, ki to ljubezen zaznavaš, ko stojiš ob jaslih in ne zadrži je zase, ponesi je v svet. Božja ljubezen, ki je tako velika, tako čudovita, potem bo božični praznik in bodo božični dnevi resnično blagoslovljeni zate in za tvoje bližnje. Naj bo to milostni čas, čas okušanja Božje ljubezni in čas dobrih del. Če imamo druge radi, kakor nas ljubi Bog, smo vedno pripravljeni tudi kaj dobrega storiti. Naj bo ta čas poln ljubezni, poln dobrih del. Blagoslovljene dneve.